A dobro, Pepek, moj dragi, kaj tu, ko čitaš te novine? Bo te čevo več bolelo od toliko čitanja. Rajši si malo same jegera zemi, pa si gotni malo vinčeka, pivice, kaj ti paše. To je polno lepše nek novine čitati. To ti, ja veš, čitam malo za izbore, znaš, kaj še tu nutri piše. Ma, šega ti ima, šega ko na proščaju. Svega ima to. Ja mislim da bi na izborima trebalo glasati samo za žene. Joj, kak bi ona bila sema lijepo. Joj, ono ženima najlepši še. Joj, baba, daj moči, več en put ti dela svoje posel. Pa naj se ti pačati moške stvari. No pa to sam ja tako limao, ne? Joj, svega bi bilo svega. Pa bojo še obešali, a pošle bojo še pokrali. Ja mislim, da bi treba na vlašt dojti en general, kaj bi lupi bi šakom po štolu i to bi bilo prav. Ma, neka se ti naj, Pepik, moj dragi, neka se ti naj. Tak si tu nemeš niš pomoći. Ovo si spomenuo generale. Znaš ti, Pepik, kak bi pravi hrvatski general treba zgledati? Ne znam. Normalno da ne znaš, a ve posluhni. Ve ti bo Jura poveda kak bi treba zgledati. Treba bi biti Gotovina v žepu, Rojs v gaži, norac v glavi i Zagorec v duši. To se tako ga bi ja toga trebala pri hizi. Joj, svega bi bilo. Jo, Mica, daj čkomi več en pot. Kak si reki? Gotovina v žepu, Rojš v garaši, norač v glavi i Žagoreć v duši. Joj, to bi bilo štvarno nekaj žavjeti. Štvarno. Pepek, živjeli Pepek.